živijo, moje ime je Maja, prihajam iz 4P Fitnessa, vodim vadbo, ki se imenuje Nirvana Fitness. Kaj je to Nirvana Fitness? To je revolucionalna kombinacija pomirjajoče glasbe z dinamičnimi krepilnimi razteznimi vajami iz joge in pilatesa ter poudarek na zavestnem diafragmičnem dihanju, ki na telo vpliva predvsem na telo in naš um umirjajoče in sprošujoče. Vabim vas 21. septembra, da se mi pridružite na Migi Migi dogodek v Arboretumu.